Pretekli vikend smo imeli vrtnarsko delavnico še zadnjo to pomlad in veliko pozornosti je prevzela tale zasaditev jagode in pa špargljev, ki rasteta na gredi skupaj. To je primer v bistvu 3D vrtnarjenja, ko jagoda, ki raste plitko pri tleh, da prostor neki vitki rastlini, da raste v višino. In v tem primeru je to šparglj. Dajmo si pogledati, kako se zasadi šparglje na vrtu brez prekopavanja, kako se neguje te dve rastlini skupaj in pa kako se tudi pobira. Špargelj je trajna rastlina in se v bistvu zasadi na vrt tako, da se presadi koreninsko grudo, iz katere trajno rastejo novi poganjki. Lahko pa tudi se vzgoji iz sadik ali pa se začnemo čisto na začetku, ko vzgojimo iz semena. Najbolj se res splača, da se posadi koreninsko grudo, kjer lahko veliko hitreje pobiramo pridelke. Takšni poganjki so že pripravljeni za pobiranje. V bistvu najina praksa je, da tiste čisto prve, ki se pojavljajo, vedno obtrgamo, zato da korenino spodbudimo naprej k rasti. Je pa res to, kar že ptički vsi čivkajo, da se prve leta pobira manj in potem vsako leto kasneje se lahko bolj in bolj intenzivno obtrguje. Na vrtu je nekje 30 do 35 sadik trenutno, pa še vedno je premalo, tako da vsako leto dosadiva še kako korenino zraven. In na način brez prekopavanja gre tako, da odstranimo zastirko, ki je prisotna, v tem primeru je kompost, pa malenkost travnega odkosa. Zdaj, če so tla gola, oziroma je samo zemlja, mora biti le-ta očiščena in odstranimo delno okoli. Ni treba tisto globokega sajenja korenike, ker če je dosti plitko in če lepo zastremo že na začetku, ko presadimo in pol redno vsako leto, se tak ali tak dosti poglobi in veliko prej spomladi odžene. Tu pa tam se lahko zgodi, da v koreniki tele so že kakšni poganjki, ta je celo odlomen, tako da gre že v osnovi stran. In treba paziti, da je ta del, s katerega šparglji nadzemni del odganja, obrnjen navpično navzgor. Položimo na tla in v bistvu zdaj se samo zastre z 10, lahko tudi 15 cm komposta in to je to. Še celotno to površino zalijemo in šparglji bojo kar kmalu odgnali iz te korenine. Damo to zastirko nazaj, kaj že zdaj. Pa še mičken prek. Evo ga, tle se tudi točno ve, da je tukaj nova korenika in ker je seveda kompost čisto na vrhu, pa se tega šparglja to leto nič ne obtrguje, naslednje leto mogoče kak teden, dva, tiste ta prve, v drugem, tretjem letu se pa pola začne z bolj rednim pobiranjem špargljev. Šparglji, ki se razvejajo, se zelo hitro radi prelomijo ob kakšnem močnejšem vetru in jim je treba nastaviti oporo. To lahko naredimo z količki in pa z samimi vrvicami oziroma špago, ki se jih potem okoli in okoli usuka, da imajo neko stabilno oporo. S to zastirko od komposta smo dodali dovolj veliko mero hranil za šparglje, ki pa jo vsako leto dodajamo. In v tem primeru je res čudovito, kako se to zelo poklapa, po domače rečeno, z jagodami,
ker obe rastlini lahko zastremo jeseni, tam nekje oktobra ali pa novembra, z 3 do 5 cm komposta. In se to naredi lahko pol na celotni površini, kjer jagode in šparglji rastejo skupaj. In s tem vedno dodajamo material gor, hranimo rastline, vsako leto dodamo tisto mero hranil, ki jo potrebujejo, pa imamo manj plevela in manj tudi zalivanja. Šparglji spomladi rastejo zelo hitro in treba kar utrofiti prav čas, da se jih v bistvu pobere. Tale je primer idealno velikega šparglja, ki še ni, rečemo po domače, pobegnil in preveč olesenel v spodnjem delu in je svež po celotni dolžini. Mi s Tjašo ga pobiramo tako, da ne režemo, ampak utrgamo, kjer se lepo od korenine odlomi in s tem v bistvu spodbudi korenino, da še naprej tvori nove poganjke. Je pa v celoti še svež, kar se vidi, ko odlomimo čisto nizko pri tem delu, ni še olesenel. Je zelo dober, tudi svežega lahko porabimo. Šparglji so meni res zakon, še posebej zdaj spomladi, ko je tako ena tista prvih resnih zelenjav. In za šparglji pride pa takoj tudi špinača, katero bomo pa bolj podrobno spoznali v naslednjem videu. Tako da sledite, delite in pa komentirajte, pa ne pozabite uživati v vrtnarjenju.